je v imenu društva Pokojnikov Trila, ki želimo vse najlepše, da bi dosti leče dobro kuhala nam, pa tudi meni, ne? In sem ti nabravil rož, šopek rož, malo zbadaj, ima nema pomena, ali tako bo dobro, ne? Se navena, bet v trni. In v trni bo živela, ja. Se navena. Še dol posmemi, še dol. Bravo, bravo. Če v Trni se ne bi živi, ne? Ne vemo mi. Ja, vemo mi, vsi smo tam doma. Hvala, najlepša hvala. Vprašala se željo za pjesem. Ja. Darja, še 20 let. Ja, Darje, sa vi kašno zapojemo, ali umete ne prašimo? Ja. Zapoj nam na Štajersko. Ja. Ne, ja. Koliko? Ne, no? 3, 4, zdaj. Pojdem. Tretja je ljubica mojega srca. Prvi bom hodil pit. Demo bolj pa ne, jaz če prva kuma. Prvi bom hodil jest, drugi bom hodil pit. Tretji bom hodil srček hladi. Zadosti? Ja, ja. Zdaj še druga. Zdaj smo to, smo